Prvo vprašanje. Z veseljem in velikim spoštovanjem poslušam vaše odgovore na naše vprašanja. Hvala vam za nesebično delitev znanja in AIQ metode. Moje vprašanje pa je, kaj je razlog in možnosti odprave pri prvo glivicah na desnem nožnem palcu, kljub 3-letnem trudu in preizkusu več različnih mazil in tudi probiotikov ni učinka. Pri težavah s prsti na nogah oziroma še bolj natančno pri težavah s palcu je treba spet iti v to, da glivice na desnem nožnem palcu pomenijo spremembo strukture. Pri spremembi strukture si je vedno potrebno iti pa gledati, kakšna sprememba funkcije, oziroma koliko dovolj močna in dovolj dolgo trajajoča sprememba funkcije je nastala v preteklosti, da je lahko potem vodila v kronično spremembo strukture. Kaki dogodki so bili, kaki vplivi so bili, kaki pritiski so bili. Tako kot recimo, če se urežete, pride do spremembe strukture. Torej je treba bilo pogledati, kako se je spremenila funkcija, kaj se je zgodilo, da se je spremenila funkcija. In zdaj v tem primeru se je spremenila funkcija kože, ki je v bistvu ni mogla dovolj zaščititi, ni bila dovolj trda, dovolj debela, da bi preprečila rezilo ali pa pač tistemu predmetu, na katerega smo se, ali pa površini, na katerega smo se urezali, da ne pride notranjost, se pravi tisto, ko imamo pod kožo ven, se pravi pride do poškodbe membrane, se pravi se spremeni funkcija, ki potem vodi v strukturo. Zdaj, v primeru, da je to akutna poškodba, tako kot recimo ureznina, se potem sproži proces celjenja, rehabilitacije in se koža obnovi ter spremeni, povrne se nazaj v prejšnjo ali pa vsaj približno prejšnjo strukturo in tudi dobi nazaj primerno funkcijo. Zdaj, včasih je pri tem treba pomagati z obliži, z gazo, s povoji, odvisno pač kakva ureznina je. Če pa manjša, pa pač telo brez zunanje pomoči porihta stvari same od sebe. In tukaj je podobno. Se pravi, funkcija desnega nožnega palca je, da v bistvu zaključi odriv od desne noge. Hkrati ima pa seveda tudi močen vpliv na stabilnost osebe, koliko stabilno lahko stoji. Če si sam predstavljate, da nimate desnega palca, stati na miru ali pa se premikati okrog v katerokoli smer, je bistveno težje in seveda veliko bolj vpliva na funkcijo nog kot dela, ki stabilizira telo in omogoča premikanje telesa kot celote v določeno smer zaradi določenega namena. Bistveno je zelo pomembna, sprav veliko bolj kot pri mezincu, recimo na nogi, čeprav tudi so pa ugotovili, da tudi če mezinc na nogi nimamo funkcionalen, da to negativno vpliva tako na gležnje kot na kolena in kolke, ter povečuje verjetnost, da imamo operacijo ali pa probleme, kronične probleme v teh sklepih, pa si lahko tudi predstavljate, da palc ima pa še toliko večjo vlogo. In zdaj, glede na to, da palc ne deluje dobro, da normalna uporaba palca, se pravi zaradi glivic, postane neprijetna, boleča, osebo pri tem ovira pri normalni uporabi noge, zaradi tega, ker je prišlo pač do spremembe strukture in zaradi spremembe strukture se potem mora spremeniti tudi funkcija. In če se struktura spremeni na slabše, se seveda na slabše spremeni tudi funkcija. In zaradi tega je težava pri premikanju. Torej, z vidika AIQ-ja, če tega niste mogli urediti z standardnimi pristopi, pomeni, da je težava sistemska, se pravi, da govorimo tukaj o težavah, ki pestijo celoten sistem, ne samo palc na nogi, ne samo stopalo, ampak celotno telo, nogo in vse ostalo. Ter seveda zraven tudi je treba pogledati, zakaj je prišlo v preteklosti do potrebe, da je uporaba vaše desne noge morala postati
drugačna od normalne funkcije, zakaj ste morali desno nogo oslabiti, narediti manj učinkovito v njeni funkciji, kar je pa vezano spet na moško vedenje, ker desna noga je vezana na desno stran telesa, na moški vpliv, na moško vedenje, ki spet je tisto, ki gre naprej, ki gre iz urejenega v neurejeno, zato da neurejeno uredi, kar pomeni, da je desna noga bolj odločna, bolj impulzivna, bolj agresivna, bolj hitra, bolj odrezava. In zdaj, če tako vedenje ni bilo primerno v določenem obdobju vašega življenja ali pa da je pač taka oblika vedenja v družini, v kateri ste odraščali ali pa ste imeli tak vzgled že pri recimo očetu ali pa če ste edinc oziroma edinka, je lahko tudi ali mati ali oče ali pa oba, je prišlo do takega problema, da vas ohranja v določeni impotentnosti in nepravilni uporabi, nezmožnosti primerne uporabe desne noge. In skozi spoznavanje lastnih vzorcev, ki jih imate v telesu, skozi učenje AIKU metode in uporabo AIKU vaj, boste lahko vedno bolj opazili, kaj se vse dogaja pod preprogo vaše senzorno-motorne amnezije, ki loči zavest od podzavesti in telesa in ustvari en cel nov svet vedenja, na katerega običajno nismo pozorni, dokler nas ne začne nekaj kronično matrati. In potem z učenjem teorije in izvajanjem vaj lahko začnete bolj razumeti, kaj je bilo tisto, da je zahtevalo od vas tako inhibicijo normalne uporabe desne noge in jo potem postopoma izboljšate in uredite, da lahko agresivno vedenje bolj učinkovito izražate in prenesete tudi povračilne ukrepe ali pa odzive, sploh na začetku iz okolice, ki običajno ni najbolj navdušena, ko oseba dvigne čustveno zrelost in spremeni svojo uporabo agresivnih čustev, sploh na podzavestnem nivoju jo poskušajo na vse načine ovirati in ustavljati. Zdaj, glede na to, na vaše drugo vprašanje, pa tudi pol logičen razlog, zakaj imate tako stanje na desnem nožnem palcu. To drugo vprašanje je pa o hemoroidih. Ti se me v dobrem letu dni zelo začeli motiti, srbeti, peči in kljuvati ter občasno tudi krvavijo. Imam tudi refluks in preveč želodčne kisline ter slabo prebavo, ki me avtomatično sili k napenjanju in iztrebljanju, to pa stanje hemoroidov seveda še poslabša. Zdaj, o težavah z hemoroidi, presnovo, prebavo, zgago oziroma refluksom v tem primeru sem že govoril v večjih prejšnjih vprašanjih, tako da bi vas prosil, da si tudi pogledate kakšne odgovore za nazaj. In zdaj to stanje hemoroidov, refluksa in problemov z želodčno kislino so povezani s tem, da je neučinkovita prebava in presnova, kar seveda spet omogoča, da oseba živi v toksičnem okolju, v katerem se ne počuti dobro, ni upoštevana, ni sprejeta, ni razumljena, ni spoštovana, ni pomembna dovolj in jo stvari, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, ne smejo motiti, ovirati, ogrožati in omejevati, ker v bistvu se ne sme, ne zna ali ne more primerno odzvati in zahtevati spremembo. Hkrati pa to, kar ni v redu, ne glede na to, če se tega zaveda ali ne, če hoče to spreminjati ali ne, jo pritiska, stiska, dviguje tlak v trebušni votlini, da bi nekaj naredila, da bi se borila ali pobegnila od takega okolja, od takih odnosov, oziroma ta boj ali beg lahko dojemate tudi kot beg od starih odnosov, tako da jih spremenite v drugačne, da stare odnose pustite za seboj in ustvarite nove, postopoma nove odnose s temi istimi ljudmi. Če pa to ni možno, je pa pač dejansko beg iz tega okolja stran v neko okolje, kjer imate lahko možnost za drugačne odnose, kjer ne bo kroničnih težav take vrste.
In telo to moti, dviguje potencialno energijo, oseba pa to potencialno energijo ne spreminja v kinetično, torej jo ne uporablja za to, da premakne noge, da gre drugam, da gre proti nekom, da se sooči z nečim, da spremeni smer gibanja, da gre hitreje, da se upočasni. Za vse potrebuje desen nožen palec. In seveda tudi pretok energije iz trebušne votline v noge, v roke, vrat in glavo. Zdaj, če tega ne sme biti, se potem v trebušni votlini ustvarja način delovanja prebavil ali pa vitalnih organov, ki so v trebušni votlini, da ne delajo pravilno in da v bistvu normalna funkcija prebavil, se pravi, da pač ko smo lačni jemo, ko pojemo to hrano, spremenimo v kemično energijo, na to jo pa spremenimo v življenjsko in potencialno ter na to v kinetično, ne deluje in nek normalen normalna življenjska funkcija nas spravlja v stisko, nas utruja, nam onemogoča normalno življenje in to je vse to, kar ste napisali v vašem vprašanju in tudi odgovor, kaj narediti pri takih situacijah, je isti kot prej za desni nožen palec in zelo veliko strank je imel težave s hemoroidi, refluksom in so to v določenem obdobju več mesecev, oziroma če so bile stvari zelo resne, trajale tudi leto ali dve, včasih tudi 3, odvisno od okolice. Uspešno uredili zaradi tega, ker so dejansko skozi dvig čustvene zrelosti lahko agresijo uporabili za reševanje problemov, postopno in trajno reševanje problemov. Dejansko so se začeli učinkovito boriti proti kroničnim stvarem, ki so jih motile, ovirale, ogrožale in menjuje, ali pa v narekovajih bolj uspešno bežati ali pa puščati za sabo ta stanja. In zato je prišlo do umirjanja in zmanjševanja kronične aktivacije simpatičnega načina delovanja avtonomnega živčnega sistema, kar je seveda potem pomirilo kronično povišan pritisk v trebušni votlini in funkcijo trebušne votline spravilo v bolj normalno stanje, bolj dinamično stanje, kar je pa seveda potem zmanjšalo tudi vzroke in podlago za takšna stanja, kot ste jih navedli. Mogoče še edin beseda ali dve o refluksu in preveč želodčne kisline. Sploh ni nujno, da imate refluks zaradi preveč želodčne kisline, ker zelo pogosto je tudi zaradi premalo želodčne kisline. Ker običajno stres ali pa sploh kroničen stres pripelje do tega, da se nam zmanjša produkcija želodčne kisline in potem jo imamo premalo. In zaradi premalo želodčne kisline dobimo slabo prebavo, ki potem seveda zaradi tega, ker že želodec ne funkcionira prav kot en od osnovnih ali pa temeljnih delov prebave in presnove, potem seveda tudi vse ostalo, kar se dogaja po želodcu, kasneje dol proti zadnjični predpetini, ne more biti v redu. Tako da tukaj bi vas usmeril, da malo bolj raziščete, kaj vezano na želodčno kislino, ker je zelo pogosto ljudje mislijo, da je, če ga peče zgaga, če ima težave z refluksom, da ima želodčne kisline preveč, z raziskavami se pa ugotavlja, da imajo prej premalo kot preveč. In potem seveda se lahko to rešuje tudi z dodajanjem želodčne kisline, samo osnova pa je, da težave z želodčno kislino imajo vedno podlago v kroničnem stresu oziroma temu, da imate v življenju preveč distresa in premalo eustresa, kar pa vodi v takšna stanja, kot ga imate.